S tem občina prispeva k ohranjanju kulturne dediščine ter k boljši prepoznavnosti in promociji občine. Gre pa seveda to kot osnova za možnosti kandidiranja na državnih razpisih in tako da upamo, da se bo tudi za to kaj pridobilo sredstvo. Seveda to pridobiva lastnik, ne pa občina. Novomeški zavod za varstvo kulturne dediščine je sicer za spomenike lokalnega pomena predlagal tudi cerkve v tamkajšnji občini, kar pa je povezano s sprejetjem občinskega prostorskega načrta. Toplar na Polah pa stoji na že zazidljivem zemljišču.